Sem Anže Skok in tudi v sezoni 2021 bom član ekipe Ljubljana Gosta Santik. V prihodnji sezoni se nam bo pridružilo nekaj naših tekmovalcev, zato bodo naš glavni cilj dirke do 23 let, kjer si pa tudi sam želim veliko dobrih rezultatov. Želim si, da prihodnja sezona ne bi bila takšna kot letošnja, ter da bo veliko več dirk.